Zasmehni se, Vesna. Še ena. Kako si ti lepa na slika. Hvala. Zdaj pa sam to poglej. Zato, ker je rumena barva. Rumena barva. Pozdravljeni, dobrodošli znova nazaj. Evo ga, danes zanimiva tematika za vse tiste mlade in za vse tiste, ki zase mislite, da ste že v srednjih letih, za vse tiste, ki boste prišli v srednja zrela leta. In ja, mogoče, če gledamo malce pornografijo ali pa ne vem, neke erotične vsebine, vidimo vsi dekleta, ki so stara 22 let, v popolni recimo formi, ne, pa moške, ki so tako, ampak seks po 40-tem pa se ne konča, ne? Ali pa po 30-tem pa po 50-tem. Kdaj pa misliš, da se konča? Ja, težko vprašanje. Nočem si odgovoriti, da se kadarkoli konča. Upam, da se ne. Nikoli se ne konča, ne. Zelo odvisno, ne. Pomirjeno. Imamo še kar veliko parov pri 90-ih, ki še veselo seksajo. Ne? Ja, v domovih za starejše včasih pridajo, ne? Tam se zanimive stvari včasih dogajajo. Ja, ne, to je hecno, ne, če greva zdaj kar na domove za ostarele, kako je to na nek način še tabuizirano. Ne? Zdaj se pravi, tisti pri 20-ih mislijo, da oni pri 40-ih več ne seksajo, te pri 40-ih mislijo, da te pri 60-ih recimo več ne seksajo in tako se to nadaljuje. In tudi ljudje, ki so v domovih, ne, so veliko krat, bom rekla, tabuizirani za strani osebja, ki se delajo norce iz njih češ, ne, kako še vedno zadovoljuje te svoje spolne potrebe. Ampak to so ljudje, se pravi, so v domovih, če so relativno zdravi, nimajo dobeni skrbi, ne rabijo plačevati položnic, ne rabijo se z otroci ukvarjati, ampak so končno lahko živijo svoje življenje, se pravi, tam je za njih poskrbljeno. In zakaj ne bi v tem uživali, če jim to zdravje dopušča? Ne, ker to jim pravzaprav podaljšuje življenje. In je zdaj tega je precej veliko, ne, sam se pravim, ker je to še tako malo ne tabuizirano, ampak stigmatizirano na nek način za strani zopet mladih, ne, če še stari pa ne seksajo, ne, ampak seksamo dokler lahko. Tako da zdaj, recimo, način razmišljanja, ki se pojavlja recimo pri ženskah, ne, da ženske, ki pridejo v menopauzo, da nehajo, recimo, da se to obdobje seksualnosti konča, kar pravzaprav ne drži. Ne. Za večino žensk pravzaprav poročajo, da se po tem obdobju pravzaprav njihova želja še poveča. Zakaj? Ne? Zato, ker se reši... Nikoli ne vejo, kdaj je v zadnjič. Kaj? Pri 50-ih letih. Ne, ta je bila zdaj malo... Ta je bila nizka, kruta, ta je bila pod pasom, ja, ja. Se upravičujem, ne jemljam nazaj, ampak se pa upravičujem, žal mi je. Čeprav, tako, če pogledaš na to, ne, da je treba vsak dan živeti, kot je tvoj zadnji dan, bi to šlo lahko v ta kontekst. Ne. Vzamem upravičilo nazaj. tako da, ne, kaj takrat se zgodi? Se pravi, z menopauzo, se pravi, se preneha menstrualni ciklus. Ženska nima več teh svojih dnevov, ne, se pravi, ker je tudi razpoloženje njiha in nima strahu pred zanositvijo, kar pomeni, da se pravzaprav lahko popolnoma sprosti. Ne, in glede na to, da danes se je življenjska doba še podaljšala, ne, da tudi ženska recimo, ko pride v menopauzo, še relativno so mladostne, ne, se pravi, lahko to se pravi, se nadaljuje. Problem se tukaj pojavi, recimo, predvsem pri ženskah, ne, kar je ta slaba lastnost edino, da nožnica postane bolj suha, zato ker se estrogen več ne izloča. Ne, se pravi, ta hormon, ki je pol potreben za izločanje, pa ki tudi vloži nožnico, tega ni. Ampak to seveda ni problem, zato ker pač imamo danes te umetne nadomestke, lubrikante, s katerimi lahko to čisto obilno nadomestimo in to vnesemo tudi nekakšno igrivost v samo seksualnost. In pa prehransko dopolnilo ribjega olja. Tudi. Ne? Velik stvari je v bistvu, ne, ki pač k temu pripomorejo. Zdaj, glede na to, da jaz nisem zdravnica, ne bom govorila o nadomestni hormonski terapiji, ne, ker raziskave se skozi spreminjajo, ne, skozi so neka nova znanstvena dognanja. Eni so za, eni so proti, to je pač potem stvar vsakega posameznika. Ampak obstaja pa tudi ena taka tabletka, ki se pa vstavi v nožnico, ki potem kasneje pomaga pri ovlažitvi in naj ne bi imela nekih velikih stranskih efektov. Pri moških recimo, ne, moški pa pridejo tudi sicer ne v menopauzo, ampak temu se reče andropauza.
ki nastopi malo kasneje. In zdaj za nekatere je to pač pol recimo šok, zato ker penis takrat v tem obdobju ni več tako hitro trd, ne? Se pravi, oni se ne vzburijo več tako hitro, ker ko so moški mlajši, se vzburijo, mi temu rečemo psihogeno, ne? Se pravi, vidi, zagleda in se vzburijo. Medtem potem, ko so malo starejši, ni več tega efekta, se pravi psihogenega, ne? Ampak je pač potrebna neka drugačna stimulacija, ponavadi ročna stimulacija, oralna zadovoljitev, se pravi, partnerka se mora malo bolj potruditi. Ne? In zdaj, če greva pogledati na to zadevo, smo spet pri komunikaciji, ne? Ker vidiš, vsakič znova se vračamo na ta pogovor. Ne? Če ima sta dober odnos, ne? Če sta povezana, če ta intimnost nekje je zgrajena, lahko tudi te zadeve skomunicirata, se pogovarjata in potem lahko uživate še dolga leta v seksualnosti. Če nimata se pravi, če se nista pogovarjala v odnosu, ne, tudi ko pride do tega, potem recimo moški velikrat se pol zaprejo, recimo, ne, velikrat se pojavi tudi potreba po nekem dokazovanju, da pogledajo za mlajšimi dekleti, ker jih pač to, ker je to tudi dokazano, da ko moški gledajo mlajša dekleta, recimo, ne, in ko mislijo, to se jim poveča malo izločanje testosterona, pa se potem lažje tudi vzburijo, ne, nekateri pol se takrat tudi ločijo, ker pač mislijo, joj, zdaj pa je to nekaj, kar bom jaz nadomestil, ampak pravzaprav je to več ali manj kratkotrajno obdobje. Ne? Tako da zdaj pač zopet je treba pogledati, kakšen je odnos znotraj tega. Se pravi, potem so rekli, penis ni več kot trd, potem tudi dalj časa rabijo moški, ne, da se vzburijo, kar je zopet v redu, zato ker tudi ženske več, ne, tako kot so se že pogovarjali, rabijo daljši čas tega vzburjanja. Ja. Ne, da dlje časa, ne, da pride v postavo, ne, tale do erekcije, ja. Tukaj so te erekcijske črpalke, s katerimi si lahko pomagajo, ne da? To so te erekcijske črpalke, ki sva jih že pokazale. Zdaj pri teh moških, recimo, ne, ki imajo mogoče malo trdovratnejšo težavo, kar se tiče erekcije, ne, se ponavadi, potem malo, ko so starejši, se jim ustavljajo tudi v penis pumpice. Ne. To se pravi, gre k urologu in to zelo dobro in odlično deluje. vidim, kako me čudno gledaš, ja, ampak ja, to pa mislim. Znanost in medicina napreduje, tako da marsikaj se da pomagati, ampak zopet, ko smo pri tem, ne, treba se o tem pogovarjati in tudi, kar je zelo pomembno, recimo, ne, za moške, da ko gredo k zdravniku, da mu povedo, recimo, ne, da imajo mogoče težave z erekcijo, ker erekcija oziroma bom rekla težave z erekcijo so veliko krat tudi posledica nekih stranskih učinkov zdravil, ne, da se mogoče potem samo zdravila zamenjajo, da je se druga zdravila, pa se ta motnja odpravi. Ne, in zato je tako pomembno se o teh stvarih pogovarjati, povedati svojemu zdravniku. Večina jih ima to kar problem, ko gre zdravniko, ne, zdravniki na žalost tega tudi ne sprašujejo, ne, čeprav so raziskave pokazale, kako zelo si ljudje želijo, da bi zdravniki vprašali, ko pride zaradi kakršnega koli problema, kakšno je vaše seksualno zdravje, ne, kako stvari funkcionirajo, ker skozi to je marsikaj povezano, ne, tudi neko psihično stanje, ne, tudi ljudje, ki so v depresiji, velikrat imajo probleme z željo, z spolnostjo, z erekcijo, ne, in potem še jejo ta zdravila, ki itak zmanjšujejo libido, recimo, ne, ali pa recimo za visok krvni pritisk velikrat vplivajo na sposobnost erekcije pri moških. Ne? Pa moški recimo velikrat se tega tudi ne zavedajo. Zato je tako pomembno. Prej sem hotela še nekaj povedati. Da nas imaš ful rada. Kaj? Da nas imaš ful rada. Itak. Itak v zvezi z težavami moškimi, ampak se bom pol kasneje andropauza še spomnila. Ja. Ja, no, se pravi, kar je dobro, recimo, ko smo starejši ali pa moški, ki so starejši, ki so imeli težave z prezgodnim izlivom, ne, se pa to pravzaprav, ko si pa starejši, pa glede na to, da je čas burjenja daljši, kakorkoli se pa to popravi, ne, in veliko moških pravzaprav poroča, ok, zdaj pa je v redu, ne, zdaj pa je boljše. Tako da, in potem gremo spet lepo na odnos. Wow. Mislim, zanimivo. Moram reči, da še nisem razmišljala o teh tematikah. Vse v svojem času primerno, ne? Ampak času. Je pa zelo pomembno, da se zavedamo, ne? Da če hočemo, da tega pravzaprav ni nikoli konec. Ne? Je pa tudi ljudje, ki imajo
rekla, ali negativen odnos do seksa, ali pa ga nimajo prav radi, ali pa se ga izogibajo. Kasneje, ko pridejo v to obdobje, recimo menopauze ali pa andropauze, se jim več ali manj to preneha, ravno zaradi tega. Tisti, ki so prej imeli nek zdrav odnos do seksa, so radi seksali, so veliko seksali, pol kasneje s tem nimajo problemov. Seveda je pa zelo pomembno se zavedati, da se telo spreminja, da smo malo počasnejši in ko to sprejmemo, recimo ne, s tem zavedanjem, pač prilagodimo seksualnost. Ne. Zdaj pač zelo odvisno, kakšnega partnerja imamo. Se pravi, se gremo te igrice, ne, kot sva rekla, seks ni samo penetracija, se pravi, če je tukaj majhna težava ali kakorkoli, pa seksualnost prilagodimo temu, kar smo sposobni. Meni je bilo zelo zanimivo, recimo, ne, ker sem se pogovarjala z nekom, ki ima spletno trgovino z spodnjim perilom, takim zelo, zelo žgečkljivim in ki mi je razlagal, ne, da dejansko zelo starejše dame kličejo in naročajo različne stvari, ne vem, take kostime, ne vem, super žensk, pa še kašne gospodarice, pa stilke, pa ja, pri policajke. Statistično, ne, nekje ženske pri 60 letih se zmanjša samo za 5% želja po spolnosti. Če so fizično zdrave, pa če so prejmele zdrav odnos do spolnosti. Ne? Pri 70 je potem nekje 35% pri 70 letih, kar pomeni, da seks samo lahko zelo dolgo, ne? Dokler pač to želimo, če nam bolezen ne prepreči. Ali spolni odnos, intimni odnosi podaljšujejo življenje? Definitivno ja, zato mislim, podaljšuje življenje, ja. Bi rekla, da ja, zato ker smo, ker smo fizično aktivni, ne, kar je enako kot športna aktivnost. Ne, če povemo, da za to zdravo spolnost v letih je tudi pomembna prehrana in fizična aktivnost. Ne, vsaj trikrat na teden po pol ure hitrejšega sprehoda potem spodbuja tudi željo. Se pravi, če smo spolno aktivni tudi v zrelih letih, pomeni povečano izločanje hormonov sreče, kar pomeni, da smo mi srečni, smo mi zadovoljni in potem tudi ni razloga, da bi se kakršnekoli bolezni razvijale. Ne? Bolezni se ponavadi razvijajo takrat, kadar znotraj nas, kadar imamo neke notranje konflikte, kadar smo nezadovoljni, kadar stvari ne funkcionirajo, recimo. Ne? Tudi rak, bolezen raka je, ne vem, dokazano 75-80%, da je to psihosomatska zadeva. Ne? Se pravi, da so neki nerazrešeni naši notranji konflikti, ostalo so potem te mogoče genske stvari, ki se prenašajo naprej, recimo, pa še to je pravzaprav stvar tega, če mi verjamemo v to. Ne, če jaz verjamem, da bom imela, ne vem, raka na dojke, ker ga je imela moja mama ali pa babica, obstaja velika verjetnost, da se mi bo to zgodilo. Ne, pa kaj zdaj tukaj hočem povedati? Ne, ker jaz to verjamem. Če pa jaz tega ne verjamem, se pravi, se tudi trudim, da živim nekje, bom rekla, zdravo življenje, pa verjetno do tega ne bo prišlo. Prepričanja torej? Prepričanja, ja. No, s tem smo govorili že z zdravilcem Marjanom Knezom, ki tudi danes prihaja v našo družbo, tako ja, da se ja. Veselim tudi tega ja. Pogovora. Ja, zanimiva oseba. Ja, je, ne? Ja, mi je podaril knjigo pred kratkim. A res? Ja. Katero? Od pekla do nebes? Tako. Aha, si je prebrala? Ne, še, ker sem je dobila pred 15 minutami. A, no, evo, počas pa z ljubeznijo, pa bo šlo. Jaz se poberem, no, tako da mi je zelo, zelo všeč. Kaj pa recimo tole? Moški se starajo kot vino, ne, so vedno lepši, ženske pa vedno bolj zafrustrirane, ker opazijo gubice, pa koža ni več taka, pa tonus, pa malo se povesijo prsi in vse ostale stvari, kar pomeni, da te spremembe na telesni ravni vplivajo tudi na samo podobo. Absolutno, ne, samo podoba je skozi vprašljiva, ne, kar se tiče seksualnosti, sploh pri ženskah, ne. Ženske, ki nekje niso zadovoljne svoje samopodobo, imajo več ali manj težave v spolnosti. Ne? Zdaj pa staranje, pa jaz bi rekla, da se tudi ženske lahko starajo kot vino. Ne? Zdaj pa če stvar zopet lastnega prepričanja. In če verjameš vase, ne? Tako kot sem rekla, ni problem. Ni problem. Zdaj pa zopet pomembno je tukaj pravzaprav odnos do spolnosti. Ne, ne, zdaj, tudi po 35. letu, pa mislim, da sem že to omenila, ampak ne morem se spomniti, naj bi bilo tako dokazljivo, da ženske šele takrat začnejo pravzaprav o seksualnosti razmišljati. Jaz mislim, da se je ta doba mičkeno še podaljšala, zato ker do tega leta več ali manj so še
obremenjene, se pravi z razvojem vrste, ne, se pravi, da so ženske odgovorne, mora si poiskati partnerja, mora si narediti družino, mora imeti otroke, ne, otroci so še majhni, da je treba za to poskrbeti. In pri teh letih, recimo, da se je to malo podaljšalo, se pravi, najdla se partnera, ima družino, ima otroke, zdaj se ona lahko skrbi, lahko poskrbi zase. Ne. In takrat se potem sprostijo in zares začnejo uživati v tem in se več ne obremenjuje. 5 kil gor, 5 kil dol, celulit tukaj, celulit tam, zato ker je že nekaj v življenju rekla naredila, mogoče dokazala sama sebe ali pa drugim, odvisno kakšne vrednote ali pa prepričanja ima. In to je šele tisto obdobje, ne, da ženske začnejo uživati. In tudi ženske starejše kot so, ne, poročajo o vedno večji želji ali pa potrebi po seksualnosti, sploh še po menopauzi. Kar je tukaj včasih, se mi zdi, da se malo narava z nami poigrala, ne? Ker moški so na višku spolne moči med 20 in 25 letom, bom rekla, zaradi fiziološko, ker takrat se mi največ testosterona izloča. Ne? Potem pa to počasi začne opadati. Ne? Pri ženskah je pa ravno malo obratno. Tako da... Mladce si je treba najdeti recimo. Potem. Se pravi, ko pridemo v 40-ta, tam začeti gledati po 20 do 25 let starimi, oni so žrebci in to bo šlo. Ja, zdaj odvisno, kaj iščeš. Ne? Zdaj, če iščeš samo neko seksualnost kot neko športno aktivnost, ja, lahko te to tudi pomlaja na nek način. Če pa iščeš neko povezanost ali pa neko intimnost, pa vprašanje. A poznaš kakšno tako izkušnjo, recimo, starejše ženske oziroma ženske po 30-tem za 20-letnikom? No, mogoče si že sama doživela kaj takšnega. To še ni takšna razlika, ne? Ok, 30-20-letniki, ja, mislim, da tudi starejše, ne? Mislim, da sem zanič brala na ženska, ima 35 let mlajšega partnerja, ne? S tem, da to so sicer več ali manj te znane osebnosti. Čeprav zdaj, kolikor opažam, ne, je vedno več žensk, ki se poiščejo mlajše partnerje, ravno zaradi tega, da so lahko bolj aktivne, ne? Ker tudi leta nekaterim prenesajo, recimo, da se malo polenijo in se jim ne da več truditi, ne? In da posedajo pred televizorjem, pijajo pivo, medtem ko ženske, sploh če so malo bolj aktivne, pa skrbijo za sebi, pa še rade, da je malo bolj aktivne. Ne? Zdaj, če to pač ne dobijo od svojega partnerja, si pač poiščejo drugje. Ne? Tudi so primeri, recimo, parov, ki pridejo na terapijo, ko... partner ni preveč zainteresiran za seksualnost, ne? Spravi, ženska pa je, ne? Kaj za ne takšna ženska naredi. Ne? Tukaj ne glede na razliko v letih, ne? Ampak se gre, kako sta si kompatibilna. Ne? Velikrat je ta seksualna kompatibilnost je zelo pomembna. O tem sta že Masters in Johnson, pionirja moderne seksualnosti, napisala knjigo in govorila o tem, ne? Kako je pomembno, da smo kompatibilni. In če z nekom nismo kompatibilni seksualno, pač stvari ne funkcionirajo, ne glede na leta. Mm-hmm. Mogoče, evo, še v zadnjih trenutkih najnega skupnega druženja, kakšen nasvet za ženske v srednjih letih, kako ostati v akciji, reakciji? Se pravi, kar je osnova, ne, najprej poskrbeti za sebe, ne, sebe ceniti, sebe imeti rad, se spoštovati, se ljubiti, ne, tako kot bi rekli, najprej sebe, potem vse ostale in se pravi, pravilen način življenja oziroma, bom rekla, stvari v zmernosti, ne v pretiravanju, zdrav način prehranevanja, športna aktivnost in predvsem se rad imeti sebe, življenje in se veseliti dnevo, ki prihajajo. Tudi verjetno samo zadovoljevanje se ne konča po 30-em, 40-em, ne? Ne. Moški recimo veliko krat nekaj zim opade takrat, ker se malo zmanjša ta erektilna funkcija, poskušajo to za samo zadovoljevanjem nadomestiti, ne, da pač nekje sebi dokaže, da še vedno zmorejo. Zdaj pa zopet vprašanje tega odnosa, ne, nekateri tega ne želijo početi pred partnerko, ne, in to skrivajo. Ampak je pa to ključna informacija, recimo, ne, ki ti ka partnerki poveš, lej, to se mi zdaj dogaja, ne vem, moj penis ni več tako trd, ne dvigne se to hitro, več časa rabim, ne, to mi zelo pomaga, ne, zdaj, to je ključna informacija pravzaprav za partnerko, ker tudi pol ona ve, kako pristopiti, ne, se pravi, ker je, se pravi, obdobje segrevanja ali zburjenja je daljše, ne? Ali je to zdaj ročno, ali je to zdaj oralno, ali je to recimo kakšno šepetanje na ušesa, ne? To je pač, potem se mora ta ona dva dogovoriti. Tudi recimo je en primer ženske, ki so živele v nekem dolgoletnem razmerju in so potem ostane vdove. Ne? In prej ni bilo veliko seksualnosti, potem pa nekoga spoznajo, ki si pa ne želi samo prijateljstva, ampak si želi seksualnosti. In one prej niso izkušale recimo oralnega seksa in
se morajo pač potem temu, če se, se pravi, se morajo odločiti, kaj, kaj hočejo, kaj si želijo in če se odločijo za partnerja, jim je časih to mičken problem. Nekatere pa prvič takrat življenje začne uživati. Evo, zdaj pa končam.